Maribor. Tako, čakanje je praktično mimo. Prva tekma naših pubecov na novi vrhunski sveti travi ljudskega vrta v novi sezoni pa že tako pomembna. No, teren je super, sicer je malo drugače, kot je bila prejšnja, ker je mešanca naravne in umetne, ampak mislim, da je teren dober, da smo ga v teh treh dneh dobro spoznali in da ne bo problemov na tekmi. Proti Partizanju iz Tirane si bo treba z dobro borbeno tekmo zagotoviti uvrstitev v naslednji krog kvalifikacij za Ligo Evropa. Predvsem je to pomembno, da fantje so se z njimi udarili na igrišču. To pomeni, da se jih najboljše čutiš tako, kakšno kvaliteto nekdo ima in na kakšen način ga lahko premagaš. To pomeni, zavedati se moramo nekih njihovih karakteristik. Tudi zelo pomembno je to, da se zavedamo karakteristik posameznih igralcev. Videli smo to, kar smo že pričakovali, da imajo dinamiko od spreda, da grejo hitro naprej, da se znajo tudi zelo globoko na svoji polovici brani, da v nekih trenutkih branijo visoko in to vse pomeni, da bomo mi morali na igrišču videti te zadeve, jih enostavno in potem udariti jasno in jih poskušati glede na to, kako se nasprotnik v nekem trenutku obnaša, premagati. Prednost zadetka in veliko število priložnosti sploh v prvem polčasu obračuna v Albaniji je zagotovo nekaj, kar navijače navdaja z upanjem za napredovanje. A dvoboj še zdaleč ni odločen. Pa mi smo že pred prvo tekmo vedeli, da so oni kvaliteten nasprotnik in da moramo biti na 100%, če hočemo to prvo vero preskočiti. Tako da mislim, da se za to tekmo nič ne spreminja, da moramo biti pametno v tekmo in da pripeljamo to tja, kamor si vsi želimo. Prva evropska tekma v novi sezoni torej. Naj bo to prvi domači korak proti novim uspehom in nepozabnim spominom. Zato se vidimo v Ljudskem vrtu ta četrtek ob 20:15.